<laughs> yeah <Wow. laughs> you know i separate myself from the temporal yeah, yeah. <laughs> oh gosh yeah <laughs> we'll pick up from there i need some water

Druga vrstica pravi: Ljubljeni, pray, da te, molim, da napreduješ v vseh stvarih in da si zdrav, prav tako kot prosperira, napreduje tvoja duša. Ranjeno srce vpliva na to, kako razmišljaš o the, denarju, the make, o finančnih odločitvah, ki jih prinašaš. In o navadah trošenja denarja. To, kar ima, lahko povzroči tudi fizične bolezni. In v 3. Janezu 1:2 poveže uh, prosperiteto duše z fizičnim zdravjem. In ko so delali raziskave traume otrok, s uh, razvojem življenjsko nevarnih bolezni, uh, so opazili to povezavo: Sin, soul, greh po, povzroči rano duše, ki povzroči fizično bolezen. In to je 14.

Nečistim duhom, demonskim duhom, da napadajo dušo. Efežanom 6:12 pravi: Mi se ne borimo, proti, pravi, borimo se proti poglavarstvom teme. Torej, tema v naših srcih daje zlim silam pravico da vladajo našem življenju. Uh, Pravo do naših življenj, uh, kronične nepravilnosti, ki ustavljajo ozdravljenje, uh, oziroma uh, ozdravljenje notranjega človeka, ki povzroča, uh, da ne pride do manifestacije fizičnega ozdravljenja. Many, many, uh, in tukaj je velik pričevan, ko se to ozdravi. You know, like ko so ljudje, recimo, imeli raka in so bili bližni na tem, da umrejo, healed, in ko so bile te rane ozdravljene, goes, je tudi rak izginil. Veliko takih pričovanj ima, se pravi, rane o travmi in grehov, in generacijskih prekletstv. To lahko zavira ozdravljenje osebe, te bolezni ali pa rane. In potem se bolezen zavlačuje in postane kronična. The, the kako zdaj ozdraviti uh, ranjeno srce? Prvi način, kako, prva stvar, da ozdraviš ranjeno srce, je, da sprejmeš Jezusa Kristusa za svojega rešitelja. Romans 10:19 10.

Jaz te sprejemam za svojega Gospoda in Rešitelja in ti predajam svoje življenje od sedaj naprej. You, Lord, Hvala ti, Gospod, da si slišal in uslišal mojo molitev. Jezus je ime.

Če bi rad imel preboje v svojem življenju, thinking, v načinu razmišljanja, to to uh, tvoje razmišljanje se mora prenavljati z Božjo besedo. In mislim, da je to ena od stvari, ki je bila od tega, da smo prišli ljudi kroz učitev o obnovi njihovega uma. Je skupina, ki jo je Karoli imela, kako prenavljati um z Božjo besedo. In to je izrednega pomena v notrnem ozdravljenju. Ozdravljenje uma brings zruši trdnjave, ki si jih imel prej. Ki povzročajo napačno življenje. Drugi korak v ozdravljenju heart, srca je odpuščanje in spreobrnitev. Sveto pismo pravi, da moraš odpuščati tako, kot je Kristus tebi odpustil. To je Kolosjanom 3.13. Ampak moraš odpuščati. Ampak ti moraš odpustiti iz srca. 18, v Mataju 18:35. Da. Mnogo kristijanov ve, da jim je odpuščeno, ampak še naprej živijo v grenkobi in jezi.

Da res si prepričan, da si odpustil te osebi iz svojega srca. Vsako pravo odpuščanje mora vključiti vsa tri področja tvojega srca. In mora imeti vpliv na svoje emocije v podzavestnem delu tvojega uma. To so subjekti, ki so takšni.

Do you, do, we find, do you find yourself going out of your way? Ali greš izvan svoje poti, to avoid a particular person: da se Even though they have asked you for forgiveness.: so te že prosili, da jim And you have no reason to fear them.: In razloga, da bi se jih These are key questions really to, ask, you know, to really ask yourself and find the condition of your heart. To, really to, to so vključene vprašanja, da vidiš, staneš svojega srca in kaj ti je storiti. Pravo odpuščanje. Heart, ne sme prinesti negativnih emocij iz tvojega srca, ampak ti mora prinesti mir. So in v vseh odpuščanju, o katerih bomo govorili od tukaj naprej. Torej, ko govorimo o odpuščanju od tukaj naprej, mind, če imaš nekoga, nekoga ki ti bo prišel forgive, na misel, person, ki bi rad odpustil te osebi, mora biti. Remember, Povezava me to negativno emocijo, ki si jo doživel ob tem dogodku. Ko odpustiš,

In tako dobiš nadnaravni mir. To je glavna stvar v odpuščanju. Odpuščanje je odločitev. To to Ti se moraš odločiti, da boš odpustil. Ampak verjamem tudi, da Bog pravi, da moraš odpustiti. V Mateju 18.35. Forgive, Ampak ko on pravi, da moraš odpustiti. You know Potem se zavedaj, da to je za tvoje dobro. Words, Z drugimi besedami, če si odgovoril da na katero koli od teh yes vprašanj, to pomeni, impacted, da tvoje emocije še vedno niso doživele popolnega ozdravljenja. Pravimo to, ker je to Odpu odpuščanje.

Odpuščanje tudi očišti vsak del krivde, uh, sramote, jeze, grenkobe, anxiety, nervoznosti, fear, strahu, uh, soboraštva, bolečine in, hatred, in še večjega soboraštva. In če razliši vse te. In ko vse to vidiš, potem mir pokrije vse to. So to določene štiri razloge, zakaj odpuščati. Odpuščanje povzroči, da greš naprej v svojem življenju. Person, in ne dovoli druge osebe, temu, ki je. Te prizadel, da ima lahko še vedno moč nad tvojim življenjem. Z drugimi besedami, nisi več sužen te osebi. V neodpuščanju, ensures, neodpuščanje pa da zagotovilo, that that you, da ta oseba, ki te je prizadela, zdaj vodi tvoje življenje.

Zaščitno obzidje, guard, ki ga ljudje čuvajo, da bi preprečili propad. Odpuščanje pa zlomi to obzidje. Like a, like In to ustavi, da ne postaneš kot ta oseba, ki te je prizadela. In ta, ki je prizadet.

One, one, one prayer, one prayer of forgiveness. I want us to put some decrees over your lives. You have some people that you may like to actually forgive today. Uh, know, as, a, vam kako as, lako as a way of activating the healing of your heart. V svoj, v svoj I want us to say this, uh, you can say after me. Oče, lahko skupaj za mano odrešim. Oče, jaz se odločim, da odpuščam iz svojega srca. In lahko tudi omeniš osebo, ki moraš odpustiti temu, kar mi je ta oseba naredila. Vzemi ta njihov greh stran od njih in ga daj na križ. In na dnev judementa. Da na dan sodbe, ko stojim pred Tvojim prestolom, no ne bom imel nobene obsodbe do njih. O, Bog, prosim te, da obblestuješ to osebo v Jezusovem imenu. Je zdaj ta oseba osvobojena? Well. In tudi jaz sem osvobojen. Amen. Amen. Amen.

Se pravi, če si že odpustil, potem se pa spomniš spet yeah, the, the, na to osebo, ki te je prizadela. To ni govoril things... meni, da lahko mislim. Večina ran, o katerih govorimo, so. Vsebovane v podzavestnem delu našega uma. Če se ti ne zavedaš odkrito, ampak v bistvu to kontrolira tvoje življenje. In zato je dobro, da možeš dati svetni duh razodane tiste stvari, ki so shranjene v tvojem srcu. Ki so ranile tvoje srce, da lahko s tem obračunaš. Ampak povsod, vedno, ko se spomniš bad things, bad slabe stvari, slabega doživetja, in ko odpustiš, moraš imeti mir. In vem, da imam eno incident, eno veliko stvar, ki se je zgodilo v mojem življenju. Jaz sem imel eno veliko stvar takšno v svojem življenju exactly in točno to, kar tukaj opisujem. Me, say, yes, če bi me vprašali, ali si odpustil te osebi, bi ti rekel: Ja, ampak samo da, kdo omenil te osebe, like sem takoj eksplodiral. Yeah. Ampak prišel je dan, ko sem pa res srca. Odpustil ne iz glave. To today, in ko se danes spomnim, kaj mi je ta človek naredil, imam še vedno mir yeah. in radost. In tako yeah. mora biti. In, soul, in to mi kaže, da rana, ki, ki sem se jo imel v duši, je ozdravljena. Okay. Je bil to odgovor? Ja. Kako dobimo odpuščati naših duš? Ker je stvar emocij.

Si se mogla odločiti. Sveto pismo pravi, da si verjela v svojem srcu, in potem si z usti izpovedala, da ko si v srcu verjela, ti je bila usajena pravičnost, odrešenje to in to pa skozi spove tvojih ust. In to je zapečatilo tvoje odrešenje. In tukaj je pa ista you stvar. Odloči se. Will, in potem uporabiš moč svobode volje. Forgive, jaz bom odpustil. Ker je to zapoved, ki nam jo je dal Jezus. Torej, kot sem jo odpustil vam, morate vi odpustiti drugim. So, decision, torej, ko storiš to odločitev, je Sveti Duh v tebi.

Ta negativna emocija, ki je se je dvigala v tebi, se je morala spremeniti to, to v mir. To je indikator, pokazatelj tega. Ampak yeah. mm. odpustimo exactly. tudi, če nas ne prosijo, da jim odpustimo. See, Točno that, tako. To je lepota tega. And we can go by I mean we don't have time to go to this. There are several of the aspects of what forgiveness is and what is not. Velik and one of them is they don't have to be there. In ena stvar, ta oseba you, treba you don't da even have to go and face them. Sploh ni treba jo donijeti, ker je emocionalna stvar in mora vplivati na, tvoju, will, na tvojo voljo emotions, in tvoje emocije, da je to popolnoma yeah. narejeno.

Morate imeti mir. Možete oh, yes. reči te osebi, kako si, brez ne, da imaš negativne emocije. With the, with the Ampak to ne pomeni, da se no. spopadate z osebo, ki vas je zlomila. To ne oh, pomeni, da greš z njim no. na medene tedne. Ja. Pravci so, da če kdo pride ovam in vas zlomila,

Pa tudi ta oseba nima več moči, na ta bo dobiti spet prizadela. Če bomo to vprašanje imeli v zadnjem času, kot je bilo na mestašku, jaz imam vprašanje, kako res odpustiti sto procentno sebi. Hvala, da imaš vprašanje, kako da res odpustiš tebi.

Če ni bilo ljubezni za tebe in je in globoka rana zavrženosti v tebi, potem ne moreš sprejeti odpuščanja. In še manj božje ljubezni, ki jo no. je Bog pripravil za tebe. In pol imaš težko doživljati to. Ampak mi smo dobili moč svobodne volje. Imamo moč svobodne volje. Bog ti je dal svobodno voljo. In on ne bo šel preko tega. Zato moraš sam prevladati svojih emocij. In vi greš, da je to, kar je od mene. To Bog zahteva od mene. Am tako forgive. kot je meni odpuščeno, tudi jaz sem odpuščena in se odločam, in da hodim v božji naravi. Actually, that, in ko se to odločiš, to potem pride Bog it. na pomoč in, in ti pomaga. In nisi sam. In prosi svet ga duha, da ti pomaga. Yeah, In bo to naredil, kot je bilo prije. Nekaj časa se zdaj sprašujem, zakaj uh, se satan nekoliko, da bi se on, uh, da bi nehali delati pritiske na ljudi, ki so šipki, zakaj se on ne spreobrne nazaj k Bogu, zakaj nas muči naprej.

Zato zdaj raje razmišljajo o božji dobroti, ki je mogoče od tebe. Ker ne yeah. se z njim ukvarjati, ker yeah. ni vreden tega. Uh, hudič ni vreden tega. Somebody, Nekje sem prebral. Nekdo, ki je imel obisk neba, je šel do Jezusa, in Božji poslal nazaj. To je bilo res. Je rekel, da vsakič, ko govorimo o tem, kaj nam je hudič na redu, v bistvu poveličujemo hudič. In da ga tudi opomoglimo. In mu dajemo moč, to to do, da lahko še naprej dela to, kar nam dela. That, uh, yeah. really good, yeah. Yeah. Da, ja, to ni vredno. Dobro odgovor. Aha, imamo še vsak, ima dva kviskota. <laughs> um,

To torej, osebo je dobro upozoriti, da lahko uh, se spremeni. You, you cannot, uh, who, who Ampak, če oseba tega noče in ne možeš pomagati, person, lahko omeniš, osebi, kaj vidiš pri tej osebi, kaj misliš, da se dogaja, in to pač poveš. In ji rečeš, kako. Mislim, da je način rešitve za to. Really, če je voljna ta oseba. Tako kot smo rekli, prva stvar v zdravljenju je, in, in naj, naj prvi korak, da ta oseba sprejme se v svoj svet. To je duhovna stvar, out. ki deluje znotraj srca. And, and in dejansko, da si kot rojen odnovo otrok od Boga. In to imaš oblast, kot na novem Ren, Božji trok. Moja odsvetljava duha v tebi. Lahko pokličaš to moč, da se dvigne v tebe. Ker imaš moč vstajanja, da je Kristus, ki je v tebi in v tebi, dvignil Kristus od mrtvih in zdaj živi v tebi in v tebi, da ti pomaga, oni tvoji svetovali. In to je razlog, jah. ko sprejmeš Jevsa v svoje srce. Ti je tam močno razpolago. Is, Druga stvar, da vse drugo deluje v področju demonskih sil, da jim pride do čela, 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 da jim pride do čela. Attached, torej, demonske sile niso prevzele nadzora nad vašim življenjem, ampak so se prilepile nekam na te. In za, če to ne obračunate, v bistvu jih moraš izgnati ven. In to je lepota celotne stvari. Deliverance je easy. In zato je osvoboditev zelo enostavna. Ko si vzel legalno oblast stran od hudiča, da ne more več povzročati bolečine. In to je pač kraljestvo, v katerem vlada red in spoštovanje. In to je pač kraljestvo, v katerem vlada red in spoštovanje. Torej, ko, ko, ko odmakneš demonski vpliv v življenju določene osebe, skozi neodpuščanje, ko odstraniš neodpuščanje, je oseba potem ozdravljena. Mislim, da je to moj pristop. Imamo eno vprašanje iz uma.

That would be an extra heart, you know. Meaning he is do, doing several things, many things, or what does it mean? Yeah, it says that the person still does the same thing over and over. Yeah, I. I, I what I, to I, do then? They yeah, say. I, I think, you uh, know. <laughs>

I, I think uh, you know you are you probably right, right in the oven. God is retesting your your resilience and your patience of other people. Uh, so what do you do then if they continue? Saying, if they continue, yeah. you are called, you know, forgive. Continue to forgive it. How? how many times in a day? Kol Seventy times a day. Seven. In other words, what I'm saying is there should be no limit to the number you should forgive that person. Zato, ni you could also add it to that and talk to him or her over what they are doing. Ampak je, da to osebo, kaj dela. Are they overtly aware they are doing that to you? In zakaj se to or is it that uh, you, on the other hand, you could be someone who is also touching? Is what? Touching. You know, somebody who is, pa, who is če, very sensitive, kdo, very sensitive. Ki preveč, lahko pa nekdo, ki like what we said, one of the, the things is is I can come and talk to the three of these ladies over here over one, over one thing. One gets very much offended. The other, nothing really happens. I mean, it's, it's like nothing happens. Yeah. In ena je fulužaljena, ena je čisto v redu. To, kar pravim, je, da lahko tudi sebe preveriš. Tu sebe vprašaj, vami je tudi problem. Ne smeš vedno misliti, da je drug človek problematičen, problem ker včasih smo mi problematični. Yeah.

Tukaj ni sploh v vprašanju, žrtvo mož vedno odvojiti od osebe, ki povzroča trpljenje. Zato imamo tudi policijo. Če nekdo prekrši zakon in te zlorablja, moraš poklicati policijo. Pač to je zdaj odvisno od nivoja te zlorabe.

Pridete v ozdravljenju tega odnosa. Then, you know, you know exactly Ampak, tudi takrat, veste, kaj je problem te osebe. Obstajajo vprašanja v srcu so stvari v srcu te osebe, s katerimi treba obračunati. In ko govoriš to osebo, to exactly boš točno vedel, odkje prihajajo te probleme. Lahko je nekaj, kar je ta oseba doživela v otroštvu. Problem je, da jih moramo reči, da so te družine, ki jih odrastamo. Od družine, v katerih smo odrasli, je to edina škola, v kateri hodimo v svojem življenju, ki nas oblikuje, kako bomo živeli svoje življenje. Zelo v naših družinah. Stvari, ki si jih doživeli v družini, ko si odraščal. In pokud si jih doživeli znova. In ko Christian se na novo rodiš in si opazuješ, moraš prenašati um, da ne delaš isto ti naprej s svojim otrokom. Up, če si bil zlorabljen kot otrok family, v svoji družini, other, dosti krat ta ista oseba zlorablja svoje otroke. To je demonska stvar. In yeah. dobiti to informacijo od takšne osebe. Dobro, da je to nekaj, right you, okay, mm -hmm. uh, kar ni prav v njihovem odraščanju. In to je nekaj, kar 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 je nekaj. Children. I mean, it's the bad thing they have already yeah. done. So, I mean, if we hurt small children, yeah. the, the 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 most effective way is the words. They have power. Stvar so besede. Um, I think it's Proverbs 18:20. The It says the words we speak, besede ki govorimo, are eventually will reap the fruits thereof. Uh, prinašajo sadove. In v 21. vrstici pravi, smrti in življenje ste v oblasti jezika. Torej, eno stvar lahko narediš. Če si govoril smrt v svoje otroke, imaš autoriteto, da se vrneš in to prekinaš. Da odpoveš slabo besedo, ki si jo že rekel, in začneš zdaj govoriti blagoslove v družini. Ko si govoril besede prekletstva in sovražnik je imel legalno oblast, no legal right in zdaj ne bo več imel te oblasti, da drži svojega otroka.

is the same thing again Ista stvar. yeah you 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 pray over the sins of your ancestors not they, they are words that they inherited to so, from ne, their so forefathers. and that is what we were talking we did we didn't go into in all the way into discussing how Kakoemo lahko to utiramo, kakoemocionalne rane povzročajo bolezni, ker nismo imeli še toliko časa. Ampak izredno pomembno je, da ko si ozdravljen.

Nad prestopki prednikov, lahko zdaj izgovoriš ozdravljenje v svojo bolezen. Če je kašna bolezen, in reči: To je zelo pomembno, ker se spomnim, da je bilo več delov Gospoda. V različnih delih evangelijev, večinoma, ko je Jezus šel in našel nekoga, ki rabi ozdravljenje, je svetu pisal pravi: Večinoma je imel uh, sočutje do te osebe. Se pravi, prva stvar je dovoliš ljubezni, da deluje čez tebe do te osebe. Druga stvar pravi: Tvoji grehi so ti odpuščeni. Zakaj je to rekel? Videli smo odnos med grehom in družino. In v tistih časih, če si imel bolezni, v javnosti, v socialni družbi okoli tebe, so rekli, da je to zaradi grehov tvojih staršev ali prednikov. In ko je rekel: Tvoji grehi so ti odpuščeni, to odstrani vsako obsojenost, vsako krivdo, ki jo ta človek doživi v družbi, je zdaj iznakaženo. In tukaj je ljubezen, ki odstrani zadržanje. Ko dvigneš to osebo, lahko zdaj ustaviš njeno vero, da se dvigne. In to je isto stvar. Vse je jasno, kot prah. Ok, dobro, obrigado. Ok, tako. Mislim, da bomo končali. Hvala, ker ste prišli. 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 Like website, in zdaj bi vas rad, da ste spomnili, da ste spomnili našo website, spämij.se. In naš YouTube kanal, TV.spämij.se. Na YouTubeu bo tudi ta posnetek, na TV.spämij.se. In tudi vsem, ki ste sem prišli, hvala, da ste prišli. <laughs> uh, ne pozabite, uh, tam le škatlače lahko nekaj prispevate, da je to, da bomo obblgloslovili našega gosta. Verjamem, da vam je to koristilo in da je prav, da smo tudi ta področje ozdravljanja obdelali, ki vpliva tudi na naše fizično zdravje.

In ga bomo tukaj na sporočilo napisali na Zimu, če želite, da se nekaj type in, ne vem, kako to. CMN, darathi, amal.com, pika.com, odlična za ljudi, ki so tukaj v Vietnamu. Yeah, oh, uh, you saying that you can, you know, if their people wants to be prayed, we can pray. Oh, yeah. yeah. oh God, we want to thank you for uh, for that session that uh, you have given us. The tole We believe that Lord God, you have delivered what uh, you wanted your people to, to da know. Da and to hear in slišjo. Because your word it says, and my people are uh, in for lack of knowledge. <laughs> <laughs> I didn't do this. My temple. Yeah. Yeah. <laughs> <laughs> yeah. Well. You know, I separate myself from the temporal. <laughs> <laughs> oh, gosh, yeah. Oh, Lord, thank you. Thank you. Moment, Gospod, za vse, kar si nam dal. You, that, uh, we, Hvala ti, da ti deluješ v življenju vseh. Hvala za vsako informacijo, ki si nam dal. Naj zdaj svetuji duh to obdeluje in, in da lahko še naprej deluje v naših življenjih. Gospod, mi molimo, v tem trenutku. Da če kakršen koli duh travme, people, ki poseduje tvoje ljudi, moment, da zdaj v tem trenutku zapovedujemo duhu travme, da se pobere stran v imenu Jezusa, da se odstrani življenj tvojega ljudstva, children, tvojih otrok.

We thank you for your glory and your goodness of our lives. Amen. In Jesus' name. <laughs>